Kako določimo število protonov, nevtronov in elektronov v atomih posameznih elementov? V roke vzemite periodni sistem. Oglejmo si ga skupaj. V njem so zapisani kemijski simboli. To so oznake za kemijske elemente. Ob vsakem simbolu sta dve številki, zapisani v sicer različnih periodnih sistemih na različnih mestih. Pomembno je, da veste, v čem se ti številki ločita med seboj. Poglejmo na primeru natrija. Ob njegovem simbolu se nahajata dve številki, 11 in 22,99. Pa poglejmo. Zapisala bom simbol za natrij, Na. Spodaj levo bom zapisala število 11 in zgoraj levo 22,99. Gre za najbolj običajen zapis teh dveh števil v periodnih sistemih. Spodnja, manjša, cela številka predstavlja tako imenovano vrstno število. Gre za podatek, ki pove, koliko ima atom nekega elementa v atomskem jedru protonov, delcev s pozitivnim nabojem. Zgornja, večja, decimalna števila predstavljajo tako imenovano masno število. Masno število je enako vsoti dveh delcev, protonov in nevtronov. Kako bi torej izračunala za atom natrija, koliko ima v jedru nevtronov? Preprosto. Najprej bom decimalno število zaokrožila na celo število, torej na 23, potem pa bom od masnega števila odštela vrstno število, torej 11. Razlika mi predstavlja število nevtronov. Ostane nam še tretja vrsta delcev, to so elektroni. Ker velja, da je atom navzven nevtralen delec, torej delec brez naboja, pomeni, da mora biti število pozitivnih nabojev enako številu negativnih nabojev, torej elektronov. Kar pomeni, pravilo velja, število protonov je enako številu elektronov, torej atom natrija vsebuje 11 elektronov. Kako bomo vse skupaj zapisali? Atom natrija vsebuje 11 protonov, 12 nevtronov in 11 elektronov.